Prišteta doba pripada določenim kategorijam zavarovancev na podlagi njihovih osebnih okoliščin, ki so povezane z zdravstvenim stanjem, med katere spadajo tudi gluhe osebe. Med njimi so tudi naštete osebe z najmanj 70% telesno okvaro. Osebe, ki pa seveda, ki so gluhe, one takoj padajo v tako kategorijo 70% telesne okvare, kljub temu, da imajo pač 95% tisto okvaro. Samo to je stvar razlage, predpisa. Gluhe osebe, ki imajo s tem izvidom, vse pridobijo pravico do prištete dobe. Kar pa ne velja za naglušne osebe. Prišteta doba pomeni, da se za vsakih 12 mesecev osebnega zavarovanja upošteva 15 mesecev pokojninske dobe, ki se upošteva pri odmeri pokojnini, prav tako se pa prišteta doba upošteva tudi za znižanje starostne meje, ki je potrebna za pridobitev pravice do starostne pokojnine. Pogoj za upoštevanje prištete dobe je poleg obstoja te same osebne okoliščine obvezno zavarovanje na podlagi delovnega razmerja ali pa drugega dela, recimo upravljanje samostojne dejavnosti ali popravljanje dejavnosti. Ne pridobi se pa prištete dobe, ukolikor je oseba brezposelna oziroma ali če je prostovoljno vključena recimo v obvezno zavarovanje in si sama plačuje prispevke. Gluhi pridobijo pravico do prištete dobe na podlagi vloge, sicer vdajo zahtevo za pridobitev prištete dobe na podlagi osebnih okoliščin. K tem vlogam je pa treba obvezno priložiti izvid testiranja sluha po metodi ADG, audiogram, z izračunom obojstranske izgube sluha po Fowlerju. Dobro je, da čim prej, tudi recimo on, ko konča šolanje, pa se še ni zaposlil, da čim prej k nam vlogo, da pridobi to odločbo, da čim ima odločbo, da se mu čim prej šteje, zato ker ni pogoj, da se zaposli, da da vlogo in ima odločbo. Ne? Postopke vodijo strokovni delavci Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje, ki so zaposleni oziroma delajo na invalidskih oddelkih na posamezni območni enoti. Rok za izdajo te odločbe je 4 mesece, rok je daljši kot pri ostalih pravicah, zato ker je povezan z izdajo izvedenskega mnenja strani invalidske komisije in v teh primerih so daljši roki, tako da je 4 mesece rok od popolnosti vloge. Ja, potem so pač na voljo pravna sredstva, kar pomeni pretožba na odločbo pač te, ki je izdal izvedenski organ in seveda gre na drugo stopno, kjer se pritožbeni postopek in se še enkrat izvede postopek pred invalidsko komisijo druge stopne, ki potem ponovno odloči. Še pa še vedno, na primer, da bi prišlo, da tudi v takmu primeru bi dobil negativno odločbo, je pa potem še postopek pred delovnim in socialnim sodiščem, pred socialnim sodiščem.
Na status se ne prenese. Mi nimamo niti podatka, kdo je gluha oseba. Zavod prejme zahtevo za priznanje prištete dobe na podlagi osebnih okoliščin in takrat se začne postopek pred invalidsko komisijo, kjer se preveri in se potem izda odločba, s katero se prizna pravica do prištete dobe. Zaradi tega, ker vse pravice iz obveznega pokojninskega in invalidskega zavarovanja se priznajo na podlagi uradne zahteve oziroma vloge posameznika, nobena pravica se ne priznava po sami uradni dolžnosti. Pravica do prištete dobe je tudi stvar vsakega posameznika, ali jo bo uveljavil ali ne. Podatka nimamo zato, ker vodimo podatek o prišteti dobi za vse kategorije zavarovancov, to so tudi civilni invalidi, vojni invalidi, osebe, ki imajo priznano pravico do prištete dobe, ker so zbolele za rakom do 15. leta starosti in ostale kategorije. Po zadnjih podatkih je v Republiki Sloveniji 2928 oseb, ki prejemajo pokojnino in so imele prišteto dobo na podlagi osebnih okoliščin. Glede na podatke, ki ste jih navedli, bi imela pogoje na 1.1.2032. Pokojninska osnova, ki bi bila valorizirana s količniki, če bi prejemala plačo 800 evrov, bi bila približno 1040 evrov. Potem se pa upošteva odstotek glede na dopolneno delovno dobo skupaj s prišteto dobo, ki bi bil za žensko po zdaj veljavnih predpisih 60,25 odstotkov in bi pokojnina znašala 631,11 evra, za moškega pa 57,25 odstotkov in bi znašala 599,68 evra. Če ne bi uveljavljala prištete dobe, bi ista oseba šla, bi izpolnila pogoje za upokojitev s 1.1.2040. Pokojnina je bila enaka, samo oseba, ki je uveljavljala prišteto dobo, se bi, glede na primer, ki ste ga navedli, 8 let prej upokojila. Ne, otroci nimajo nobenega vpliva na prišteto dobo. Na prišteto dobo vplivajo le osebne okoliščine, ki so povezane z zdravstvenim stanjem. Ne vplivajo neki drugi dejavniki. To je podlaga, da se prizna ta prišteta doba. Edini dejavnik, ki je potreben poleg teh osebnih okoliščin, da je oseba v delovnem razmerju, da je v zavarovanju.
Mislim, da je njena skrb odveč, zato ker zaradi upoštevanja prišteta dobe ne mora dobivati niže pokojnine, ker prišteta doba se upošteva kot odmerni odstotek k pokojnini in omogoči, da dobi oseba višji odmerni odstotek, kot če ne bi imela te prištete dobe. V primeru, ko oseba izpolni pogoje za starostno upokojitev in nadaljuje z delom, potem vsako leto prinese dodatne 4% k odstotku za pokojninsko osnovo. To lahko traja 3 leta, tako da se poveča odmerni odstotek na 12%. Vkolikor bi pa tudi potem nadaljevala z delom, ko doseže vse te bonuse, bi se pa pokojninska doba zopet normalno vrednotila s procentom, kakršen se je prej, recimo pri ženskah 1,41% ena leta, pri moških 1,25%. To je zakon o pokojninskem in invalidskem zavarovanju. To je enak zakon, kot tudi določa prišteta dobo, starostno pokojnino. To ni noben poseben zakon. Zakon omogoča tudi osebam, ki izpolnajo pogoje za starostno ali predčasno pokojitev, da okolikor ostanajo obvezno zavarovanje za polni delovni čas, da poleg plače prejemajo tudi 20% pokojnine, ki bi jim pripadala. To pa časovno ni omejeno. Ni, ne vem, da prejema to samo 3 leta, ampak lahko to prejema, dokler se ne odloči za upokojitev. Ne, poglejte, če že oni izpolnjujejo pogoje, ne, potem je ta strah odveč, ker nove zakonodaje se sploh še ne ve, kdaj bo, kakšna bo. Poleg tega nova zakonodaja ponavadi, ne, ljudem, ki že izpolnjujejo pogoje po prejšnjem zakonu, omogoča, da se upokojijo tudi, ko je novi zakon sprejet po prejšnjih predpisih.
Ja, tisti, ki so, če so gluhi, ne, in so se že zaposlili, ne, so zaposleni, ne, če želijo uveljavljati prišteto dobo, ne, ne jo uveljavljajo, ne, dajo vlogo, ne. Za te gluhe, ki pa že, ki so pa že uveljavljali prišteto dobo in jih mogoče zanima, kakšen bo znesek njihove pokojnine, sploh tem, ti, ki nimajo veliko več do pokojnine, pa svetujemo, ne vložijo mogoče informativni izračun o pričakovani višini pokojnine, ki jo bojo dobili, tako da bodo videli, kakšen znesek bo prejeli, kakšen bi bil, če bi dalj delali. Poglejte, vsaka država ima svoj način urejanja zadev in določene pogoje, ugodnejših pogojev za določene kategorije zavarovancev, seveda tudi za gluhe. Treba pa povedati, da je Turčija velika izjema ne samo za gluhe, ampak oni so znižali tudi generalno mejo za pridobitev starostne pokojnine. Oni so država, ki so ena redkih držav, ki je znižala starost za pridobitev pravice do pokojnine na 45 let. Tako da Turčija je izjemna tudi po drugih predpisih v njihovem pokojninskem sistemu, tako da bi težko zdaj neke usporednice vlekali, zakaj imajo pa tudi gluhi tako hitrejšo pravico.
Thank you.